Pred ladjo, ki je pripeljala v koprsko pristanišče premog, je baraža. Ta preprečuje, da bi se premogov prak razširil po morju. No, tale ladja ima grez 18 metrov, kar pomeni, da je bilo potrebno morsko dno poglobiti, da bi lahko tako ladjo privezali. Črpali so mulj, ga odložili med dva nasipa, dež je spravil pesek, mel in glino in ostale so samo školjkice in polžki, torej preko 120 vrst morskih organizmov so našteli tukaj, to je ena od dveh tanatocenos v Sredozemlju. No, tako je tudi tukaj nekaj izbranega od teh organizmov, ki jih lahko tukaj najdemo, torej od školjčnih hišic, školjčnih lupin do polžjih hišic.